Lep in prijazen dan vam želim iz Brda pri Lukovici. Natančneje nahajamo se pred zanimivim poslopjem, natančneje gradom, ki ga zgodovina zapisuje kot aktivnega že v 17. stoletju. Njegova zgodovina je res različno omenjena, tako ali drugače. Predvsem pa je pomembna morda zato, da se je v njej rodil Janko Krstnik, ki je v bistvu tukaj živel in je bil slovenski glasnik različnih področij, seveda pisatelj z različnimi svojimi pristopi. Rodil se je 1852. leta in umrl spomladi leta 1897. Ogrado ne bomo. No, tole vse tamle daljavi je bilo njihovo. Tudi tukaj, na tem delu. No in sedaj se vrnemo ali pa skočimo v leto 1941. Takrat so v ta grad stopili Nemci in si ga seveda prisvojili ter v njem namestili nemško policijo in vojaško enoto. A to so lahko delali in ga uporabljali le do leta 1943, ko so partizani grad požgali in vsa povojna leta si na to prizadevali, da bi grad rešili pred propadanjem. No, tukaj ne piše, kdo si je to tako prizadeval, dejstvo pa je, da si, sodeč po videnem, ni prizadeval. No, leta 1994 pa je bil narejen konservatorijski program s predlogom, kako obnoviti in urediti grad. A to je bil le namen. In ta namen nikoli ni bil resničen, tako da je v bistvu sedaj grad še vedno čisto ta prava razvalina. No in če boste obiskali Brdo pri Lukovici, boste ta grad videli tukaj zanimiv. To je bilo posestvo, vredno, velikega poklona tistim, ki so ga imeli in seveda tistim, ki ga niso uredili. No, tamle po tej cesti smo naredili en korak in tam je zanimiv drevored, v katerem pa so res zanimiva drevesa, ki bomo dodali v posebnem prispevku. Spoštovani, spoštovani, to je domačija znamenitega Slovenca Janka Krstnika. No, lepo se mejte in če boste prišli na Brdo pri Kranju, veste, kaj boste tukaj videli in svedeli. Da si ne.